se mi zdi, da smo postali tako zelo neobčutljivi za to, kar se dogaja na svetu, da verjetno ne morem. Zakaj se je zgodila taka sprememba v praktično komaj 20-ih, 30-ih letih? Kung Fu Panda 2, ne? Kung Fu Panda 2. Usoda pozna poti, po kateri se jih skušaš izmuzniti. Generalni pokrovitelj intervjuja je Acisport d.o.o. Moja gostja je Ksenija Horvat, ena najboljših slovenskih novinark. Ksenija, živjo. Živjo. Ker smo bili kar nekaj let v isti hiši, bivši kolegici, lahko rečem, se tikava. Jaz. Ja, velja, absolutno. Super. Zdaj, glede na to, da imaš toliko izkušenj, jaz bi s tabo se dotaknila poslanstva novinarja, ker ti si dala čez oboje. Takrat, ko je bilo novinarstvo še malo bolj cenjen poklic in spoštovan, in danes, ko ni več. A je tebe kdaj sram, ti je kdaj nerodno pred kom, ki te morda ne pozna, priznati, da si novinarka? Veš, da ti moram reči, da ne. In v bistvu ti moram povedati še nekaj drugega. Mogoče me je kdaj pred dolgimi leti celo bilo, takrat, ko si mlajši in razmišljaš, kaj vse pa kako in tako naprej. Zdaj sem pa ugotovila, da je to novinarstvo tako strašno pomemben poklic. Govorimo seveda o perfektnih, profesionalnih, dobrih novinarjev, kar nekaj jih obe poznava. Tako pomemben poklic, da, da te ne sme biti prav nasprotno sram. Novinarjem je danes težje kot marsikdaj v minulih 30-ih ali pa celo več 40-ih letih. Navajeni smo bili tega, da se je ta prostor svobode nenehno odpiral. Ne? Danes pa se mi zdi, toliko, ne govorim niti samo o političnih teh raznih ne vem, trakcijah, ki nas vlečajo nazaj. Ne? Celotni ustroj družbe se je spremenil. Se mi zdi, da to novinarstvo, resno novinarstvo, o katerem govoriva, še kako ima svoje mesto v družbi. Ja, ampak zdaj, če pogledaš, kako gledaš na to, da je danes novinar že lahko skoraj vsak, pa nima veze ta izobrazba, ampak delo novinarja danes lahko v časopisnih medijih, tudi na radijskih postajah, celo na televiziji, opravlja recimo, da skoraj vsak, ki si to želi, ne glede na to, ali je za to usposobljen, ali je sposoben, ali je dober, ali ima tiste vrline, ki naj bi jih imel novinar. Kako na to gledaš? Tega je res vedno več. Ne vem, če se lahko strinjam s tabo. Tu nočem ti zdaj nasprotovati, ampak ne, prosim, kar nasprotuj. Če mislim sebe, ko sem recimo, ne vem, pred 25-30 leti, ko sem bila sama novinarska začetnica, ne, pa se spomnim, tudi jaz včasih nisem imela pojma. Tudi jaz sem se učila. Spomnim se kolegic, kolegov, kako tipaš, kako se trudiš, kako se postopno uveljavljaš. Ne bi rekla, da je danes tako zelo slabo. Mogoče pa to tudi nekoliko vendarle moj značaj, ne? Ne vem, toliko vidimo okrog sebe dobrih novinarjev, da potem mogoče tisti, to. Pa, ki niso, mislim, jih ne gledam, jih ne upoštevam, se ne ukvarjam z njimi in je potem ja. Mogoče no, to razlog ja. Za tak odgovor, ki ti ga dajem. To je zdaj tudi recimo druga generacija. Ne? Porast tudi na družbenih omrežjih je ogromno recimo voditeljev, ki postanejo voditelji v roku 5 minut, ko pač registriraš svoj kanal in začneš voditi oddajo in tako naprej. Ne? Misliš, da bo to naredilo kakšno, mislim, spremembo je že naredilo, ampak recimo kaj ti vidiš, da bi to lahko povzročilo novinarstvo? Mislim, to je zelo dobro vprašanje. Vem, da boš sovražila, kar ti bom zdaj rekla, to je tisto za milijon dolarjev. Ne? Res je. Ne? Ja. Vidimo, da se te spremembe seveda že zdaj totalno dogajajo, da jih živimo vsak dan, da sami marsikaj spremljamo tudi po teh kanalih, ki jih zdaj omenjaš. Vem, jaz zdaj morda bi tu še imela kak hud zaostanek, ampak vidim, kaj moji otroci počnejo. Ne? Odpirajo neke poti, ki jih mi definitivno nismo in zaradi njih potem vidim, kako spremljajo oni danes novice, kaj jih zanima, na kakšen način. Zdaj, tako mislim. Jaz mislim, da bo, tako kot se je včasih govorilo, aha, prišla je televizija in radio bo izumrlo. Aha, prišel internet, noben ga več ne bo zanimal, ne časopis, ne. Nič od tega se ni zgodilo. Jaz mislim, da resno novinarstvo in resno žurnalizem in v časopisih, na televiziji in radio bo obstal. Moramo pa zato sami narediti ogromno, da bo v bistvu ta žurnalizem obstal, pa ne sem, da si prizadevamo zelo dobro delati. Ne. Jaz mislim, da je treba tudi v javnosti in družbi
pravzaprav bolj odločno predstavljati argumente, zakaj je resno novinarstvo pomembno. Zakaj so javni mediji tako strašno pomembni za obstoj v bistvu neke demokratično urejene, napredne družbe, ki zre v prihodnost, ki je, ne vem, živi v sozvočju sama s sabo in z, ne vem, vsemi skupinami prebivalstva, ki so morda kaj odrinjeni in tako naprej. Ne. To je smisel resnih medijev in javnih medijev. Ne. Pa tebe je kdaj zamikalo vsej tej svoji karieri? Dobro, 6 let si živela tudi v Londonu, veliko si potovala, ti si res tudi v preteklosti doživljala tisto pravo, pristno novinarstvo, imela si ne samo elitne, ampak res goste, ki jih je težko dobiti pred svojim mikrofonom, to se pravi, govorim s tabo, ki res novinarstvo si zelo, zelo pozitivno, ja, zelo pozitivno doživljaš, oziroma še na pravi način, ne? Ampak a te je kdaj zamikalo, da bi se popolnoma osvobodila recimo tudi od nekega nacionalnega medija, da bi šla svojo pot, ali ne, ali ti je ta platforma še vedno nekako, kaj ti je, domača ali Vsak dan pomislim na to, ampak nisem tako pogumna kot ti. Ne, resno, ja, hvala, jaz bom tukaj resno vzela. Vse človek razmišlja, seveda, sploh, ja. Ko si potem nekje pride neka življenjska meja, ki razmišlja, aha, to je zdaj to, ne? Uh-huh. A se mi odpirajo še kakve druge poti, a je še kakva druga možnost in tako naprej. Moj problem je v tem, ker to, kar jaz delam, res delam zelo rada. Uh-huh. Jaz investiram, ne vem, ogromno svojega službenega in privatnega časa v to, da to, kar delam, da sem v bistvu tudi, kako bi ti rekla, zadovoljna sama sabo. Uh-huh. Meni je res to super delati. Tako da, da bi zelo resno razmišljala, ne, ampak le, v tem življenju nikoli ne veš, kaj ti v bistvu, kaj se ti zgodi, kaj ti usoda, recimo, tako brže pod noge. Ja, Nobene službe niso več 100%, nič ni več tako 100% življenja, tako da je, lej. Ja, skratka, obstaja možnost, da pride ponudba, ker si pa sprejemaš pa izzive zelo rada, ne? Pa ja. Mislim, kar rada, glede na to, kaj si že vse počela. Obstaja možnost, da bi... Ne obstaja, da bi bila kaj drugega kot novinarka. Da ti usoda namenja še kaj drugega. Zate, imaš občutek, da ne? Ma ne, lahko mi. Da, naj mi še kaj nameni. No? Ja. Se konc konca v življenje, to naše malo je tako kratko. Dajmo čim več živeti v tem življenju. Ako katero smer bi še lahko šla? Recimo so novinari, ki so potem postali pisatelji. Recimo smo tudi imeli intervju s Tadejem Golobom, ki je nekako priznal, da je vesel, da je prišla točka, ko se je lahko znebil novinarstva. In postal tisto, kar si je celo življenje živel. Ampak to je bilo pri 50-ih, oziroma, ne vem, recimo 45-ih, ne? Veš, kaj je moj problem pri tem? Poglej, študirala sem primerjalno knjigo. Ja, in v življenju sem prebrala toliko dobrih knjig, da je enostavno, mislim, se mi ne zdi potrebno, da bi še sama eno probala napisati, zaradi kar. To je resno delo. Vse neko knjigo človek ne piše, ampak to je... Ne? No, talent, ne? Ne greš pisati samo zaradi tega, da boš napisal knjigo. To moraš res... znati, moraš res biti. Ja. Ne? Spravi, misliš, da to ni ta tvoja smer? To, mislim, da je to... to je nekaj najlepšega, kar si človek lahko misli. Ne? Ampak ne vem, kako to ljudje lahko počnejo. Jaz imam za službo toliko ogromno dela. Da, težko bi našla to koncentracijo. Ne vem, če bo to kdaj prišlo, bo prišlo enkrat v obdobju življenja, ko se umiriš, ko, ne vem, so otroci nekoliko večji, ko ne študiraš skozi vseh teh stvari, kaj imaš. Ne vem, zdaj sem recimo sred pisanja ene oddaje, ene dosjeja, nekega dosjeja, kar je resna tema. In v bistvu celo poletje mi gre v bistvu za razmišljanje o tem. Ne? Uh-huh. Ali pa za, mislim, za razmišljanje potapljanje o tem. V to se zdaj sliši, kot da ne vem, kaj delam. Skozi nekaj skrbi, a imam to, a nimam tega, a bi lahko še, kaj bi še lahko boljše in tako naprej. Ne? Tako da, ej, tist pa rabiš res. Ampak si daš dosti delati z vsako stvarjo. Pravzaprav bi lahko veliko manj se pripravila, pa še vedno dobro speljala, ampak ne, ti greš na polno še vedno v vse. Ma, ne vem, te ni nič popustil ta entuzijazem, ali kaj je to? Ne, pa sej entuzijazem sigurno popusti z leti. Ne. Ampak veš kaj, pa sej sama veš, kaj se ti zgodi. Ti, ko ti zapluješ neko temo, tudi če na začetku reče, jaz si vsakič reče, prosim, ne kompliciraj. Dej, lej, tok časa imaš, zakaj prečuten oči, ne, nima smisla. Ampak potem, ko malo zaplaveš noter, ko te začne vse zanimati, ko vidiš, kako se to je, takrat pa, lej, postaneš še bolj odgovoren temu, kar delaš pravzaprav. No. Potegnete, zanimate začne, ne, to je tisto po mojem. To je res, sej pravzaprav, ko imaš enega takega gosta, kot je recimo
ne vem, Gari Kasparov, recimo. Ne? Ja, res. Ga imaš enkrat, ne? On ni zdaj tam iz sosednje vasi in ga boš poklicala, ti bi drug teden še enkrat naredila, pa mogoče čez dve leti. Veš, da je tam enkrat ta planet pri tebi in potem ne bo več. Ne? Res je. To je, res je. Drug... In televizijski intervjuji, kot sama vidiš, ne, je tako. Recimo pri intervjuju. Strašno spoštujem kolege, ki delajo to za časopise. Absolutno, res. Sploh tisti, ki to dobro delajo. Ne? Ampak pri nas je ta najin trenutek zdaj neponovljiv. Mm-hmm. Tudi mi dve ne bova še enkrat tega istega intervjuja snemali. In ti mm-hmm. dobro veš, če se pripraviš 100%, boš dobila to, kar želiš. Mm-hmm. Drugač boš pa prepustila stvari na ključem, ki so tudi zelo zanimivi, seveda. Ne? Ja, nekaj si može vedno malo pustiti. Ja. Ampak, mislim, jaz se strašno trudim, da bi obdržala vse en to, ne? A veš, kako kaj gre v svojih rokah, ker se mi zdi preveč pomembno, da ne bi vsega tistega izpostavili, kar se vidi jaz, tako samozavestno mislim, da je ključno. Ne? Mm-hmm. Tako da, to je to. Ja, no sej, deluješ. Precej racionalen tip človeka. Se pravi, da tisto, kar si pripraviš, tisto nekako zanesljiva, racionalna, premišljena, pripravljena, koliko puščaš, da te odnese nekam? Recimo sredi intervjuja. Zavestno. Da... Zavestno puščam. Aha, se pravi, ne puščaš. Ne, ne. Zavestno si pustim en del, da odplava po svoje. Zaradi tega, ker intervjuje ne smeš vendarle utruditi tisto totalno. Ne? Ja. Si pustim, da odplava. Jaz tudi gostom povem, glej, stebri, naših najnega pogovora, okrog katerega bova plesala, so naslednji. Mu povem tistih, ne vem, 5-6 ključnih stebrov. Kaj se pa potem okrog njih dogaja? Ne? Je pa, kako bi ti rekla, je pa lahko vsakič popolnoma drugače. Ti se seveda pripraviš, zagrabiš temo. Ampak kam te bo odpeljal tisti pogovor od začetka do konca, je pa, lahko bi šel na 300 načinov. Na zadnje pa okoliščine v bistvu naredijo, da poteka tako kot poteka v tistem trenutku. Ja. Celo tudi ritem dneva, ne, recimo. Pa, ja, lej, ja. Ja. Zdaj, mogoče malo nelagodno vprašanje, pa vseeno. Zdaj smo v tem čudnem obdobju, zdaj že dveletnem, ne, epidemije, ki nas je globalno doletela. V tem času, recimo, vloga javne televizije je, oziroma javnih medijev je takšna, kot je, krojijo ta vsak dan ljudem, ki to gledajo in tako naprej. Na drugi strani pa je alternativna scena, ki ne pride na javno televizijo, oziroma nekako ne pride v tej celosti. Kako gledaš na to? Ali se v kakšni točki počutiš omejena, kljub temu, da nisi ti ta, ki vsak dan poročaš o številkah in tako naprej. Ampak se počutiš, daj... Pod vprašanje, oprosti. Ja. Alternativna scena, kaj točno si s tem mislila? Ljudje, ki pravijo, da ta virus ni to, kar ga javni mediji predstavijo. Dvomijo o cepivih, ljudje, ki skratka... Drugo mnenje, tretje mnenje, ljudje, ki prinašajo z listi podatke, ki nas vse presenečajo, kdaj se je pravzaprav ta epidemija začela, kako je bilo vse skupaj organizirano. A hočeš ali služben odgovor ali privaten odgovor? Hočem tvoj odgovor, kako ti jim rekla. Hočem tisto, kar pride iz tebe. Glej, pri svojem delu bi vredno upoštevala pravilo, da neka ta pluralnost, seveda mnen in izkušen in argument, absolutno mora biti. Ne? Zdaj, privat, zaseben moj odgovor Ksenije Horvat bi pa bil, da... Ne vem, da jaz strašno verjamem znanosti. Ne? Jaz verjamem znanosti. Jaz, ne vem, poznam ljudi v moji neposredni bližini, ki so jim znanost in medicina rešili življenje. Mm-hmm. Ne enkrat, večkrat. Če meni reče zdravnik, mislim, glej, vse, ne pravim, da imam prav. Povem ti, kako razmišljam. Ne? Svoje otroke sem, ne vem, sem dala cepiti, pa jaz ne vem, mislim, da jih že nekaj cepijo tisti prvi dan po rojstvu. Potem pri prvem mesecu, pri 3 mesecih je nekaj drugega, pri 1 letu, mislim, te ljudje so do svojega, ne vem, nekega 12. leta že tako zelo precepljeni, tudi z močnimi cepivi in vemo, zakaj to počnemo, vemo, zakaj je to dobro. Da zdaj, mislim, se mi zdi, da vendarle, da bi se morali malo narediti nek korak nazaj in v bistvu pustiti družbi, da povejo tisti, ki vejo, kaj v teh stvareh v bistvu, da imajo v bistvu, morali bi jim dovoliti, da imajo odločilno vlogo in jim omogočiti, da predstavljajo svoje argumente. Ja, ampak sinja, tudi znanost je razdeljena pravzaprav. Danes je ta razdelitev res precej kapitalna. Mislim, ni enotnosti pravzaprav na nobenem področju.
Ne v medicini, ne v znanosti, kaj šele pri ljudeh, ne? Pri ljudstvu recimo. Ja, v tem primeru verjetno slediš nekim, nekim svojim vzorom, ki so ti bližji in na področju znanosti in na področju ljudi, ki jih imaš rad in jih spoštuješ in tudi zdravnikom in tako naprej in se odločiš verjetno na podlagi tudi njihovih nasvetov in tega, kako oni se glede teh stvari obnašajo. Ja, ja, ampak tu me je predvsem zanimalo poročanje, ne? Ker pravzaprav mi to, zdaj, to je zdaj preplavilo ne samo svet, ampak vse dnevne novice, vsako uro, vsake pol ure, mi samo to poslušamo, gledamo. Pravzaprav dosti drugega se ne dogaja. Zanimiva mi je bila tvoja izjava. Dogaja se dosti drugega. No, ravno, ravno to. Zanimiva mi je bila tvoja izjava, ko si rekla, samo da se ne bomo v enem dnevu prebudili in videli, da se je svet spremenil. Medtem, ko mi nizamo te številke dan za dnevom in smo tako usredotočeni na te številke, da mislimo, da življenje... Ne, mene to strašno skrbi. Ja. Mene to res skrbi. Mislim, kot prvo COVID, mislim, ne vem, se mi zdi, da smo postali tako zelo neobčutljivi za to, kar se dogaja na svetu, da verjet ne moram. Zakaj se je zgodila taka sprememba v praktično komaj 20-ih, 30-ih letih? Včasih smo tako zelo spremljali, kaj se dogaja drugje. Poglej, zdaj se ukvarjamo s COVID-om, pa če ne bi bil COVID, bi bilo kaj drugega. Bi bili naši športni uspehi, ki so krasni in vse tako naprej, ne. Noben več ne ve, kaj se dogaja v Afganistanu. Mislim, sploh nimamo časa več za to. Nimamo časa pomisliti, da v resnici so to stvari, ki na naše življenje bistveno bolj vplivajo, kot si lahko mislimo. Če ne drugega, se bo Evropa zelo v kratkem soočila, ne vem, spet s temi pomoči potrebnimi ljudmi, ki bodo tam prijokali iz njihovega razsutega, razmesarjenega sveta. In težko bomo rekli, da nismo soodgovorni. Zahod je zelo soodgovoren za to, kar se... No, ampak skratka, kdo se s tem ukvarja? Koga to zanima? Mislim, mene absolutno, moj krog ljudi in prijateljev, s katerimi se družim, zelo, zelo. Ampak se mi zdi, da ta splošna prepoznavnost tem, ki so nekoč bile pomembne, je pa zdaj nekam, ne vem, zginila v nekih teh, se mi zdi, temah, ki zamegljujejo dejanske probleme. Ja. No, to, to bi rekla, no. Ja, to je ta resni problem, proti kateremu pa se pravzaprav, kako vidiš, da se lahko proti temu borimo oziroma nekaj na tem področju naredimo? Jaz mislim, da je treba ustrajati pri tem, kar delamo in tisti ljudje, ki so za to odgovorni, seveda morajo novinarji, politiki, javnomnenjski voditelji in vsi ti, ki želijo ohraniti to družbo odprto in dovzetno, za, ne vem, za vse te relevantne stvari, ki se dogajajo v svetu in ne samo za ta naš ozek krog debat, v katerem se kar naprej vrtimo. Ne? Jaz mislim, da se stvari tudi spreminjajo nekoliko tudi, kar je težko razložiti, zakaj. Ne? Vse te stvari, ne vem, imajo vzpone in padce. Zdaj se mi zdi, smo v nekem takem, ne vem, grdo rečeno downu, ne, kjer se res ukvarjamo s takimi zelo osnovnimi, rudimentarnimi stvarjami, se bo spremenilo. Spet bo drugače, ne, spet bo postala ta družba bolj odprta, bolj svobodna, bolj, ne vem, bomo solidarni, bolj nas bo zanimalo, kako živi ne samo sosed, ampak v sosednji državi. Ker to je nekoč že vse bilo, ne. Predvidevam, da verjetno v družbi grejo stvari tako malo. Ciklično. Ja, le, ja, gor pa dol. Ja. Jaz bi sam rada videla, da bi ta naše življenje ali pa življenje naših otrok, ne, da bi bilo veliko tistega, ko gre na gor. Ne? Ja, to bi se tako želim. Ne tisto. Ja, čeprav to dno pa prinese ne, tisto očiščenje, kjer ti, pravzaprav, če se ne ozreš v temo, ne, imaš prav. Potem ne moreš tudi svetlobe zares. Lepo si to rekla. Ja, tako da vse ima svoj namen. Zdaj me zanima, kakšen je tvoj pogled na... to, da življenje vendarle prevzema tudi vlogo, ne glede na to, kako mi planiramo, kaj se reče življenje. Mi izbiramo življenje izbere, recimo. Aha. Kolikokrat si na svoji koži to izkusila? Se pravi, ti si se dobro pripravila, splanirala vizijo svojega življenja, si imela in potem te je brez moči odnesla drugam, recimo. Se mi je zgodilo. A ti lahko tudi povem, v bistvu, če tako dobro zdaj s tem začela, ti moram povedati enega svojih najljubših citatov. Zdaj, otroka se me bosta sramovala, ampak ko sta bila majhna, smo to gledali. Kung Fu Panda 2, ne? Kung Fu Panda 2. Usoda pozna poti, po kateri se jih skušaš izmuzniti. Ne? To se mi zdi ena tako rekel. Kung Fu Panda 2, ne? Tako da, lej, to je. Ja. Skratka, ja, seveda se ti, to se ti seveda zgodi in mislim, tudi men se seveda v življenju je marsikaj, kar si zaplaniraš in tako narediš, te potem te tako odpelje nekam drugam, da pravzaprav to težko si sploh predstavljaš, se je to kdaj zgodilo, ali da je to mogoče.
Ne vem, pa je to, ne vem, lej, lahko je vse delo, ljubezen. Se mi zdi, da v bistvu je to tisto lepo v življenju. Ne? Vse ne moreš stvari kar planirati, ne moreš si enega življenja določiti. Lej, pred 20 letih bom živel tako in tako in tako, pa še kdo drug ti ga zraven določi. Pa vsi bi neki radi, kako živiš, pa vsi so pametni, kako moraš živeti, pa kaj je dobro za te in za ljudi okrog sebe. Ampak ne smeš pustiti, moraš je tisto svojo pot. Moraš včasih tudi narediti kaj, kar nikomor ni všeč, ampak te pa je. To bi rekla. Ja, in to si naredila? Pa, po mojem sem. Ja. Jaz sem po mojem, ker si nisem pustila kaj dosti v življenju. Ja. Tako. Potem prevzemaš to odgovornost, se pravi tudi nimaš za kaj. Ja, poslušaj, to je vse ena prevzemamo, ja. Ker itak je to, ostane s teboj in pri tebi. Mm-hmm. Ne možeš drugače, seveda si odgovoren. Pa si se kdaj tudi obračala na, se pravi, si kdaj, glede na to, da si dosti študiozna oziroma da se posvetiš tematikam, da raziščeš, da te zanima jo stvari, si kdaj se posvetila tudi tem temam, recimo, ne bom rekla sem osebnostni rasti, ampak mogoče parapsihologiji, mogoče, ali pa ezoterika je zdaj moderna beseda, čeprav mi ni najljubša, ampak vseeno, si se kdaj posvetila tem temam tudi? Tam v arabskem svetu, kamor si rada, oziroma na bližnji vzhod, kamor si rada hodila, tam je to še toliko bolj v njihovo zemljo vpeto, v njihovo kulturo, mentaliteto. Pa kaj bi ti rekla, zdaj te bom tako razočarala? Mene to vse zelo zanima. Vse se mi zdi zanimivo, strašno, res. Da bi se pa res posvetila nečemu tako resno, tudi raziskovalno, ali pa da bi se mi nekaj prijelo in da bi me to držalo, nekaj časa se mi nikoli ni zgodilo. Uh-huh. Nisem očitno, ne vem, nisem tak tip človeka, tudi kaj si včasih si mislim, pa dej, lej, kako super je, potem ne. Mogoče ni to tvoja pot. Zanimivo. Ja. Mogoče ni to moja pot. Ali pa se izogibam, pa mi bo panda me bo postavil. bo našla tisto. Ne, to ja. Meni so sicer te stvari so mi zelo blizu, so mi zelo všeč, res. Ampak kot rečem. A si kdaj doživela kakšen obred mogoče na kakšnih svojih potovanj, kakšnih svojih družin? Ker je, recimo kot novina, recimo če sploh s takim občutkom za sočloveka, ne, da se mu približaš nekako, ti lahko predstavi mnoga, mislim, ljudje, sogovorniki, ti lahko predstavijo mnoge svetove, v katere sicer sama ne bi stopila, ne? Če ne bi z njim se družila, naredila intervju, odajo. Ja, zdaj moraš ti vedeti, da jaz, kako bi ti rekel, nikoli nisem pokrivala prav takih ja, tem, kjer vem, zunanja te. Politika ni ravno tema. Področje duhovnosti, še najbližje se področje duhovnosti zdaj približa, ne vem, kultura bi intervju rekla, s kakšnimi verskimi predstavniki. Aha. Mislim, to ni bilo ja. Nikoli del mojega življenja. Ja. Nisem bila nikoli blizu tega. Če bi pa bila, pa dopuščam možnost, da bi me to lahko potegnilo. Ja. Ja. Dobro. Po vseh izkušnjah, ki jih imaš, kaj ti je še izziv v svojem kariernem življenju? Imaš nekoga še, ki bi ga rada nekoč pripeljala v Slovenijo, film dokumentarni o nekom, o neki zgodbi? Kaj te trenutno vleče? Veš, kaj bi rada delala, ampak to jaz nimam nikoli nekih takih strašnih visokoletečih, kar je mogoče to narobe. Ne? Meni so všeč te, ne vem, stvari, take v bistvu, ne vem, vsakdanje, ki se ti pripeljajo. Meni so te gosti v Sloveniji strašno zanimivi. Mm-hmm. Ni mi treba načrtovati nekoga zdaj velikega. Če pa je priložnost in prija do tega in tako naprej, pa seveda super. Ampak, lej, tudi doma je ogromno stvari. Zdaj, če bi bila nekoliko konkretna, kar bi si želela, seveda je, ne vem, nadaljevače kak projekt o Prekmurju. S tem sem se zelo resno ukvarjala nekaj let nazaj, okrog tiste 100. obletnice. Mm-hmm. Rada bi naredila mogoče kakšno dokumentarno oddajo o porabju. To bi mi bilo strašno zanimivo, ker se tam tudi stvari spreminjajo, ker ne, te manjšine živijo v nekem svojem posebnem svetu, kjer njim čas mogoče teče še nekoliko hitrejš kot nam. Ne. Mm-hmm. Mislim, da je fino, da treba loviti te trenutke. Drugač pa lej, kar mi bo pač usoda prinesla, ne? recimo. Ne vem, nimam nekih velikih. Zelo si želim, da bi še naprej rada delala to, kar delam. Da se mi ne bi kdaj v življenju zgodilo, da, a veš, kar se lahko zgodi, ne? Ne bi rada. Želim si, da bi mi bilo to vedno tako navdušujoče, da bi bilo moje, da bi rada to delala. Ja, se je zanimivo, da tega še nisi doživela. Recimo, jaz osebno pa sem mlajša od tebe, s krajšim delovnim stažem. Jaz sem doživela to otopelost na delovno mesto, ne? Recimo. Ko enostavno v meni ni bilo več tiste iskre prižgane,
In je to nekaj časa trajalo, preden sem naredila spremembo. Mogoče sem jaz samo bolj dolgočasna. Ja, no. Ja, ali pa še pride, nikoli ne veš. Ja. Upam, da ne. Mislim, da je enim ljudem v tem življenju namenjenih več izkušenj, več preizkušenj kot drugim. Aha, no to si dobro rekla. Nekateri zelo podobno živijo, lahko 50 let med tem, ko nekdo po petih letih že. To je res. To je res. Vidiš, ja, no, o tem bi se lahko še zelo dolgo pogovarjali, res to. No, načeli pa sva to temo. Mislim, da sva obe tam, kjer v bistvu se ti v življenju kar precej dogaja. Ja. Ja, ker je dobro in slabo, ampak bolj dobro. Ja, kakorkoli tako pač je. Ksenija, najlepša ti hvala, da si prišla. Tebi hvala in za zanimiva vprašanja in res za prijeten pogovor. Hvala. To je bila Ksenija Horvat, slovenska novinarka.